Berge, sonnige Höhen, der Fager, Fangen sind wir. Ich wollte natürlich begrüßen, ich muss Gäste aus Slowenien, aus dem Alpe-Adria-Raum ganz, ganz herzlich, denn die Stadt Klagenfurt hat ja umfassende Verbindungen, auch zur Region Goriška, zu Nova Gorica, zu Görz. Dobrodošli in nasvidenje v Sloveniji. Na sejmu v prosti čas v Celovcu, kjer sem prišla skupaj z briško delegacijo. Seveda so me najprej zanimali ostali razstavljavci, kot je na primer tale lepotec. Potem bomo šli k našim brdam, kjer se predstavljajo brici, kjer bomo spili hlaš rebule, pojedli nošnitu pršuta in povedli kakšno po briško. V okviru predstavitve goriških brd na avstrijskem Koroškem, ki sta ga organizirala Alpsko-jadranski center in mesto Celovec, se je župan občine Brda Franc Mužič tudi kot predstavnik goriške regije srečal z novim deželnim glavarjem avstrijske Koroške Petrom Kajzerjem. V okviru srečanja sta se dogovorila za obisk deželnega glavarja v goriških brdih ter goriške regije, kjer ne bi zasnovali prihodno konkretno sodelovanje. Pozdravljam to sodelovanje in mislim, da je zelo pomembno, da dežele, ki imajo skupno zgodovine, danes in tudi za prihodnost skupno sodelujejo. Še posebej je deželni glavar Kajzer izpostavil, da je bil že v preteklosti večkrat gost brd. Predvsem ceni belo vino iz goriške brde. Ob tej priliki se Franc Mužič sreča tudi županom mesta Celovec Kristjanom Šerderjem in deželnim svetnikom Rolfom Holubom, ki je bil kot predstavnik zelenih prvič v zgodovini izvoljen v koroško deželno vlado. Župan občine Brda je bil vseh pogovorov in dogovorov zelo vesel, se bodo krepili sodelovanje in s tem gospodarsko rast goriških brd oziroma celotne goriške regije. Celovec že zelo dolgo sodeluje z goriško regijo, je pobratena z Novo Gorico. In glede na to, da je to že stara navezava, smo postali tudi župani dobri prijatelji. In naš skupni cilj je, da pride tukaj do skupne izmenjave, da sodelujemo in da se v prihodnosti kot skupna regija, čezmejna regija tudi globalno predstavljamo. Pričakujemo obisk župana Celovca v Brdih? Vsekakor, to so se ravno kar dogovorila. Predvsem so se mu pa sedaj zahvalil preko prijatelja Bernarda, da nam je omogočil, ko bodo češnje v Brdih, da bomo se prezentirali brici tudi s češnjimi tu v samem Celovcu. Češnje so nas povezovale, ne, v zgodovini in lahko bi nas tudi danes. Ne. Mislim, da nas tudi konec koncev lani, ki smo praznovali slovenski praznik samostojnosti, so ravno Brda bila tista, ki so postregla z
skratka, vini iz Brd in pa so da za češnjami, tudi s pršutom, ampak prekrasnimi češnjami iz Brd, svetovna javnost, ki je bila tam zbrana, ali pa dunajska javnost, so strmeli, za takšne češnje še niso videli. Ne. Letos smo se po 2 letih spet udeležili tega sejma Freizeit v Celovcu, sicer pod okriljem Slovenske turistične organizacije, pod vodstvom na Dunaju Jana Ciglenečkega. Obiskal nas je tako župan mesta Celovec, kot tudi deželni glavar, ki oba dva že poznata Brda in sta naša redna gosta. Danes tukaj predstavljate? Ja, mi se predstavljamo kot malo družinsko podjetje. Prihajamo iz Zgornje Savinjske doline, iz Luč, z našimi posebnimi nastanitvami. To, kar je pravzaprav novost in pa ena velika inovativnost v Sloveniji. To so te hiške na drevesu in star kozol, skratka gre za spoštovanje tradicije in dodanje vrednosti današnjega časa.